pike odpelu z unsedani. Orkester je vtihnul, tekme več ni. Marija, pomagaj. Okay, dragi gledalci, lepo pozdravljeni. Nahajamo se v Prlekiji, natančneje v Ormožu, prelepem kraju. Zanima nas, kaj si znani Ormožani mislijo o svetovni krizi. Pa jih poprašajmo. Takole, z mano je dr. Anton Trstenjak. Gospod dr. Trstenjak, povejte mi, kaj si vi mislite o globalni krizi. Povejte mi, s čem bi mogoče vi odpravili posledice oziroma s čem bi odpravili najlažje globalno krizo. Torej, gospod Trstenjak danes ni razpoložen za dajanje izjav, pa poglejmo pri naslednjem znanem Ormožanu, to je Dušan Moškon. Lepo pozdravljen, gospod Dušan. Vas tale globalna kriza moti? No, tudi gospod Moškon je dejal, da ne bo prekinil svojega medijskega molka od leta 2006. Poskusimo pri naslednjem, to je še zadnji znani Ormožan v tej skupini, to je Božidar Rajić. Lepo pozdravljeni, gospod Rajić. No, tudi od gospoda Rajića verjetno ne bomo dobili kakšne pametne izjave, pa vendarle, gospod Rajić, potrudite se, povejte mi, ali ste mogoče v Ormožu začutili posledice krize? Takole, spoštovani gledalci, spoštovane gledalke, mislim, da je kriza v Ormožu res zašla v hude vode, tako da težko dobimo kakršnokoli izjavo od, celo od znanih Ormožanov, tako da žal danes nismo dobili nobene izjave. Upam, da bo v naslednjem kraju, v naslednjem prispevku kaj več sreče. Takole, ob meni je gospod iz Ormoža, ki nam bo na kratko povedal, kaj si vi mislite o gospodarski oziroma svetovni krizi. Veliko je govor o tem, veliko beremo, veliko prebiramo na internetu. Kakšno je pa vaše mnenje? Moje mnenje po vsej verjetnosti, če boste me zelo dobro razumel, vse gre rekvers, ne pa naprej. Kako vi čutite globalno krizo? Ja, čutiš jo vse povsod najbolj narnicem. Dobar dan, gospa, eno zjavco bi, lahko. Pa če bi vi bili vplivom politik, kako bi to spremenili? Pa vi imate trenutno službo? Imam. Se dobro držite ali ste na nitki, kot bi rekli? Zaenkrat še no. Jaz, če bi bil, kaj jaz vem, kaj bi vam rekel, mislim, glede tega, mislim, da to mi dva ne moremo nič o tem. No, lahko pa se predstavimo v nek drug svet, si zamislimo, kako bi bilo, kaj bi vi takrat ukrenili? Jaz trenutno... Pa, tudi vam primankuje denare, očitno. Ja, čujte, komu pa ne? Vam ne primankuje. Kaj pa najraje, povejte mi še malo lepše teme, kaj najraje spijete? Vinček. Belo, rdeče? Ja. Katero je? Najraješče bilo. Najraješče bilo. Rumeni moškatni, renski rizling, pa... Tako, preživi, kak boš preživel ali pa umri. To je res tako, žalostna resnica, pa vendarle, me zanima... No, mislim, če se me razumel, vi. Gospod Popono, vas razumem, povejte mi še nekaj, se boste udeležili naslednjih državno-zborskih volitev mogoče? Mislim, če bo to tako naprej plavalo, ali če bo to tako... Šlo v to smer? V to smer, tako, kak je naprimer zdaj. Niti ne grem na volitve. Torej boste bojkotirali volitve? Ne me narobe razumeti, niti stotinke milimetra. Tisti liste, ki ga dobiš, ki greš na volitve, adios. Nočem. Ne. Tisti, poslušajte me, ne vem, kako vam ime, oprostite. Jaz sem gospod Marko, me veseli. Marko, ja pa sem Gute. No, in moram vam reči, da zelo mi je žal, ker vse skup tako plovi, traje, ali kako bi rekli, ne, zelo žalostno. In takšna majhna državica, pa srmačke eni niti kruhe, kar nimajo. Ne. Eni pa na visokih nogah živijo. Torej menite, da so prevelike razlike? Prevelike. Prevelike statusne razlike, bomo rekli.
točno tako, kako ste vi rekli. Takole, kako vam ste rekli? Guste. Takole, to je bil gospod Gusti iz Ormoža, povedal nam je žalostno. Moremo še... Samo še nekaj ima gospod Gusti zapovedati, izvolite gospod Gusti. Ja. Moremo reči, žalostno, žalostno, vse se nekaj nekaj dogaja, vse se nekaj, nekaj ceste se delajo, nekaj, nekaj se uredi, ne. To mislim, to je po moji logiki, hvala Bogu, kaj bar to, ne. Ampak, vsaj nekaj torej, ne? No, moram pa vam reči, tam, kaj so, naprimer, kako dolgo so, kdo je kam hodil v šolo, kje je bil v šole, ne, mislim, da ne bi šla v čisto do vrha, kakaj razlike so med, ne mreč, mislim, bote me razumel, en delavec, ki dela tam po 4 ure dela, mislim, 8 ur dela, pa dobi 400 evrov, eden pa tam nekaj na foteli čiča, pa dobi 2 milijona. Ne, mislim, to me boli. Mislim, če smo se razumela. Sva se razumela, gospod Gusti, ja. Malce nas preganja čas, pa vendar ja. Najlepše se vam zahvaljujem, da ste si vzeli čas. To je bil gospod ja. Gusti iz Ormoža, ki je povedal žalostno, ampak a resnično je, zgodbo. Ampak je to resnično. Tako je, gospod Gusti je ja. Dejal, da je to jaz, še kako gola jaz, resnica, poslušajte. Žalostna resnica. Jaz sem, ne me narobe razumeti, jaz sem brez zaposlitve, star sem 55 let, 205 evrov dobim. Samo 205 evrov? Od centra za od socialnega. Ostaneš evrov. Sploh pol še kaj za položnice in ostale zadeve? Ja, položnice pa moram plačati. Ne? Tako meni za mojo preživetje ostane koliko? Niti 100 evrov. Zdaj pa vi razmislite pa razdelite to, če jaz lahko preživim en mesec. Kaj ne papam, kaj se ne kuham, kaj ne delam. Potem takim zelo težko, mislim, to je zelo žalostno, bom rekel. Rad grem v družbo, poslušajte me, rad grem v družbo, rad si nekaj spijem, ne. Tako, dragi gledalci, dragi gledalke, marec je v Ormožu pa že pošteno pripeka, vroče pa je tudi v glavah tukajšnjih krajanov. Prizadela jih je gospodarska kriza, tako kot že vrsto slovenskih krajev bi lahko rekli. Žal je pač tako, sprijazniti se moramo s tem. Lep pozdrav iz vročega Ormoža.